Na angelsko nedeljo, 1. v septembru, tržiške ulice oživijo in v mesto pod karavankami privabijo številne obiskovalce. Dobrodošlica na 49. šuštarski nedelji. Vidite, da smo v Tržiču, dilemo, ali tudi po peku Šuštarska ostaja ali ne, uspešno razrešil. Šuštarija v Tržiču ima nekaj stoletij zgodovine pred nastankom tovarne Peko, tudi je in bo tudi v bodoče, tako da vidite, odziv ljudi je dober, obisk izjemen, vreme, razpoloženje, dobra volja tudi. Šuštarska nedelja že dolgo ni več samo semen, temveč mesto obrti nakupov, športa, zabave, nagradnih iger, izobraževanja in veselja, vse v duhu preživljanja prijetnega in koristnega dne. Letos imamo okoli 130 razstavljavcev, tako da nas veseli, kakšne par jih je več kot lansko leto, tako da sejem je živ in upamo, da res drugo leto za 50 letnico mogoče res vse slovenski praznik čevljarjev. Ponudba je zelo pestra, vsake stvari pomalo. Ponudba je pač sejemska in mora biti tako. Zdaj veseli nas, da je tudi kakšen čevljar več, pa seveda tako kot na sejmu, od kulinarike do vseh ostalih stvari. Novost letošnje prireditve je bilo plezanje na mlaj, ki so ga uvedli na pobudo Jerneja Kosmača iz Tržiča. Leta 1813 so bili pa nas Francozi v Tržiču in so postavili mlaj in lezli na mlaj. Ta zadnji Francoz vojak je lezel, je pa mlaj namazal z mastjo in Tržiča niso mogli gor prijeti, zato niso hoteli. Naslednjo leto, 1812-13, so ponovili in takrat pa ni bilo te, kako pri Kolumbarije, in je tudi par Tržičanov uspel. Največ obiskovalcev seveda privabijo ugodni sejemski nakupi s ponudbo na številnih stojnicah, saj sta pristen stik in barantanje s prodajalci na stojnicah vedno prijetna izkušnja. Kaj vas je pripeljalo danes v Tržič? Ja, čist po pravici bom povedala Firbec, ker še nikoli nisem bila in sem rekla, enkrat grem pa pogledat. Ne? Ker je vedno istočasno Ribnica pa Tržič, ne? In pol greš v Ribnica, pa v Tržič ne moreš. Ne? Danes pa rekla, grem po Tržič. Smo bliz, pa pridemo, ja. To, ker je to tradicija, ker je šuštarija v Tržiču doma? Ja, največ zaradi tega, ja. Da se to naprej malo hranja, ne. To malo ostane, a ne? In danes vas je pripeljalo lepo vreme? Lepo vreme, ja, to tudi. In preživeti prijetno nedeljo? Tudi to. Prijeti vsako leto v Tržič? Zdaj kar nekaj let redno, ja. Kaj izbirate? Vse se ogledamo. Čisto vse, nič kaj posebnega. Če pa kaj najdemo, da je primerno, pa vzamemo. Kje prihajate? Recimo, da iz Kranja. Okolica, okoliš Kranja. Kakšno je povpraševanje po čevljih? Moram reči, da kar veliko. No. Gre pohodna obutev, športna obutev, tudi modna, ta znižana. Jemljajo vse zadeve. Se pozna, da Tržič slovi po šuštarski tradiciji? Se pozna, da. Menite, da se vrača kljub temu, da je Peko zaprt, da ljudje prihajajo po čevlje v Tržič? Čeprav nas je malo ostalo, moram reči, da tisti, ki pridejo, se za vsega nekaj najde. Kaj menite od tradicionalni šuštarski nedelji v Tržiči? Ja, da je vsako leto manj štantov. No, se mi zdi, da je bilo včasih več, zdaj pa vsako leto je manj teh štantov. Pa ljudi pa kar veliko, no, tako da je fajn. Fajn je prideti malo pogledati, kaj se dogaja. Šuštarsko nedeljo je letos obiskal tudi predsednik države Borut Pahor. Po njegovem mnenju, enako kot ostale, tudi obutvena dejavnost doživlja vzpone in padce. Vendar pa upa, da bomo že kmalu priča novemu zagonu čevljarske obrti, po kateri je Tržič še danes najbolj prepoznaven. Moramo vedeti, da se vse razvija, tudi čevljarska moda, potrebe, okusi. In mislim, da bodo novi ljudje z novimi vizijami vdahnili Tržiču novo poslovno življenje. Prepričan sem, tako se je pokazalo tudi marsikje druge, ker so stopili skupaj ljudje z vizijo, sicer so pa itak naši pridni in delovni in sem prepričan, da sem prej slej znova Peko vrnil na police kot ugledna slovenska čevljarska znamka. Šuštarska nedelja, ki se naslanja na več stoletno tradicijo, je velik praznik tudi za Tržiški muzej. Smo pripravili veliko stvari za otroke, se pravi detektivsko pot, igre na vrtu, potem tudi ustvarjalne delavnice. Vsi naši kustosi so prisotni in vodijo, kogar želi po zbirkah, po razstavah in jim povejo vse podrobnosti, kar želijo vedeti o tržiški šuštarski tradiciji.
Skratka, v bistvu za nas je to dan, praznik, kot tudi za vas Tržič.